Pozdravljeni, nahajamo se v Dravogradu, za mano pa vidite zeleno lepotico reko Dravo. Dolga je 710 km, od tega pa po Sloveniji teče 142 km. Izvira v majhnem mestecu imenovanem San Candido v Italiji. Izliva se v reko Donavo, teče pa še skozi države Italije, Avstrije, Madžarske in pa Hrvaške. Drava je bila že od nekdaj ločnica za ljudi, ki so živeli na obeh bregovih reke. V srednjem veku je desni breg spadal pod Oglejsko patriarhijo, levi pa pod Salzburško nadškofijo. Ker je bila reka zelo deroča in polna brzic, je ljudem predstavljala oviro in hkrati tudi priložnosti. Sprva so reko prečkali z brodi, upravljavcem čolnov so zato plačevali brodarije. Prehod pa jim je olajšala izgradnja prvega mostu na reki, ki je bil sprva omenjen leta 1185, to je bil prvi most čez reko Dravo, seveda lesen. Prvi pravi most je pa dal postaviti lastnik dvorca Bokovje Kometer in ga je leta 1839 posvetil Antonu Martinu Slomšku, ki je v tistem času služeval v Uzenici, za katerega za ta most so morali plačevati mostnino. Izgradnja mostov je pripomogla k hitrejšemu razvoju življenja ljudi na obeh bregovih in lažjo menjavo dobrin. Splavarstvo je bilo na Dravi verjetno razvito že v 14. stoletju. Najbolj pa je zacvetelo v 19. stoletju, vse do izgradnje dravskih železnic in prvih hidroelektrarn. Poleg desk in drugega žganega lesa so prevažali še strešne letve, okenske in vratne okvirje, vinogradniške kole, skodle, apno in tako dalje. In sicer do Mariboja, Ptuja, Varaždina ter naprej po Dravi in Donami do Beograda. Poleg splavov so za prevoz blaga uporabljali tudi doma zgrajene čolne, imenovane brodi. Na Koroškem je bil najbolj znan takrat bogati trgovec, imenovan Lovrenc Muški iz Mute, ki je kupil vse splave, les in drugo blago, ter ga vozil po Dravi na vzhod. Pravijo, da večina splavarjev ni znala niti plavati, kar naj bi bilo dobro. To je bilo takrat, kadar se je splav prevrnil in so se lahko splavarji rešili le tako, da so se oprijeli nekaterih hlodov in tako rešili tudi del njihovega tovora. Ob reki Dravi pa so postavljali tudi tako imenovane lente, oziroma pristanišča, kjer so na splave natovarjali les. Na Dravi je postavljenih 21 hidroelektrarn, od tega jih je 10 v Avstriji, 8 v Sloveniji in 3 na Hrvaškem. Za mano se nahaja hidroelektrarna Dravograd, ki je bila ena izmed prvih na reki Dravi. Najstarejša je bila hidroelektrarna Fala, ki je bila zgrajena leta 1913, začela je pa obratovati leta 1918. Zaradi izgradnje verižnih hidroelektrarn ob reki Dravi se je življenje v Dravi tudi zelo spremenilo in s tem so se tudi končali splavarski pohodi. Drava je bila tudi nekoč zlatonosna reka. Zlato je prinašala iz metamorfnih kamnin v visokih turah. S to dejavnostjo pa so se ukvarjali tudi pri nas vse do leta 1940 na avstrijsko-koroškem in na Hrvaškem. Korošci smo ponosni tudi na poseben kamen imenovan dravit. To je mineral rjavega metamorfnega turmalina. Prvi ga je odkril Gustav Čermark leta 1883, prej pa je bil že vpisan v leksikonu o mineralih. Nahajališča tega posebnega minerala pa so le v okolici Dobrave pri Dravogradu. Značilne ribe v reki Dravi so postrvi, šuke in krapi. V preteklosti so se ljudje z ribolovom ukvarjali predvsem zaradi zaslužka in prehrane. Danes se ljudje ukvarjajo z ribolovom le kot hobi. Danes je splavarstvo reke Drave samo del kulturne dediščine, kjer lahko turisti z vožnjo z splavi okusijo delček življenja, ki so ga preživljali te splavarje. Na Dravi oziroma ob reki Dravi pa je postavljenih tudi kar nekaj pristanišč, ki pa na žalost čakajo na boljše čase, ko se bojo lahko po reki Dravi vozili tudi motorni čolni. Če pa imate čas, pa se lahko tudi sami po tej lepi zeleni reki zapeljete s čolnom, kanujem ali kajakom. Pa vabljeni.